Ja mislim, da smo lahko zadovoljni z našo predstavo. Sicer smo naredili malo preveč napak v obrambni tretjini, ampak mislim, da smo bili konkurenčen nasprotnik zelo dobri ekipi, tako da mislim, da je ta Olimpija še kako premagljiva v finalu. Ja, zmenili smo se v garderobi, da bomo dali te 20 minut vse, ker imamo, seveda smo mogli pritisniti, ker smo imeli gol, dva od zadaj in druge nam ni preostalo. Ja, jutri na kratek trening in potem pogledamo video analizo, pripravimo se, kakor vsako tekmo, tako da nič posebenega.